Lep pozdrav! Tokratni obzornik začenjamo v Črnomlju. Za črnomalske otroke, njihove starše in zaposlene v vrtcu Loka je bil 10. november velik dan. Slovesno so namenu predali novo zgrajen vrtec. Tam so bile tudi naše kamere. Slovesnost ob odprtju težko in dolgo pričakovanega vrtca je bila preširna in vesela, kot se za stavbo polno zadovoljnih otrok in njihovih vzgojiteljic ter staršev tudi spodobi. Na mestu maja lani porušene stare vrtčevske zgradbe namreč danes ponosno stoji novo zgrajeni sodobni otroški vrtec Loka, ki deluje pod okriljem črnomalskega vrtca Otona Župančiča. V njem je prostora za varstvo 260 otrok. Pot od prvega organiziranega varstva predšolskih otrok v Črnomlju do danes je dolga dobrih 60 let in polna zanimivih ovinkov, postaj in pridobitev. Predvsem pa ljudi, ki so želeli prispevati v boljšemu življenju otrok in njihovih staršev. Se je skozi zgodovino vzgojno-varstvenega zavoda v Črnomlju sprehodila ravnateljica, hvaležna in zadovoljna nad novo pridobitvijo. Uresničila se nam je dolgoletna želja. Dobili smo nov, lep, prostoren in sodoben vrtec. Polni optimizma in energije začenjamo otroško igrivost v novem vrtcu. Otroke čaka topel objem skrbnih vzgojiteljic, ki so pripravile spodbudno in varno okolje, v katerem se otroci počutijo sprejete in varne. Vrtec je 14 oddelčni, ima sodobno kuhinjo, pralnico in vse ostale spremljajoče prostore, ki jih vrtec potrebuje za svoje delovanje ter zunanjo ureditev z igrali in ozelenitvami. Verjamem, da se bodo z naložbo v novo stavbo izboljšali delovni in bivalni pogoji, posledično pa povečalo zadovoljstvo, zvišala storilnost in kakovost storitev. Novi vrtec je sodoben, varen in eden izmed najlepših stavb v naši občini, kakršne si občani tudi zaslužimo. Naj novi vrtec živi in naj bo polni igrivosti, znanja in radosti. Z gradnjo so v Črnomlju pridobili približno 2200 kvadratnih metrov novih uporabnih površin, medtem ko jih je imela stara vrtčevska zgradba iz leta 1976 štirikrat manj. Tako so rešili perečo prostorsko stisko črnomalskega vrtca. Vrednost celotnega projekta je znašala okoli 5,2 milijona evrov, od tega je okoli 610 tisoč evrov sofinanciral Ekosklad Slovenije. Ostalo je bilo zagotovljeno v občinskem proračunu. Izvajalci in sodelavci so skupaj premagovali nemalo izzivov, s katerimi so se srečali med gradnjo. Takšen kompleksen projekt je namreč zahteval veliko mero učinkovite komunikacije, potrpežljivosti in strokovnosti. Pri gradnji so upoštevali smernice za energetsko varčno stavbo s čim manjšimi emisijami v zrak, zato bo naložba pozitivno vplivala tudi na ekološko ozaveščanje otrok. Kar pa je najpomembnejše, v novi zgradbi so končno združili vrtčevske oddelke, ki so bili predtem razsejani po Črnomlju na kar 6 lokacijah. Po dolgih letih čakanja bodo tudi belokranjski otroci postali enakopravni ostalim otrokom, ki v večini slovenskih mest že leta bivajo v tovrstnih prostorih. Izvajalca del, podjetje TGH in družba CGP, sta ob odprtju donirala tudi prispevek v višini 5000 evrov za nabavo transportnega vozila, ki ga bodo skupaj z občino Črnomelj nabavili za potrebe vrtca. V vrtcu Otona Župančiča z enotama Loka in Čardak skupaj približno 75 zaposlenimi imajo v zadnjem šolskem letu vpisanih 360 otrok. Od teh jih je 250 nameščenih v novi enoti Loka. Pojdimo v Metliko. V začetku meseca je tamkajšnja ljudska knjižnica v kulturnem domu pripravila predstavitev zanimive knjige Zvonka Rusa – Metličani.
Literarno-glasbeni dogodek, tekste iz knjige je interpretiral igralec Jernej Kuntner, nastopila pa sta tudi harmonikar Jure Tori in pevka Bogdana Herman, je bil svojvrsten poklon spominu na zaslužnega Metličana in častnega občana občine Metlika Zvonka Rusa. Njegovo knjigo Metličani je mestna skupnost Metlika izdala februarja letos. Sama knjiga pa govori o zgodbah, torej zgodovinskih zgodbah navadnih, običajnih ljudi od nastanka Metlike pa do konca prve svetovne vojne. Knjiga, ki je poljuden in zanimiv oris takratnega zgodovinskega časa in oseb, je na voljo v Metliški hiši Dobrot. Tisti, ki so jo že prebrali, težko pričakujejo drugi del. Bo ko bo, se pravi, za izid drugega dela potrebujemo verjetno kakšno kolono spet, oziroma spet kakšne izolacije, da pridem do nekega časa, pa tudi kak dinar bi prav prišel. Je v svojem prepoznavnem slogu dejal sin pred dvema letoma preminulega avtorja. Drugače pa drugi del naj bi zajemal obdobje od konca prve svetovne vojne pa do začetka druge svetovne vojne. Glede na to, da je prvi del se dosti upira na neke listine, na neke zgodovinske vire, pa je drugi del bolj, bom rekel, ker je obdobje manj oddaljeno, gre tukaj za ljudi, ki jih je recimo avtor poznal, pa ne samo avtor, tudi ostali Metličani nekoliko starejši. Če ne oni, so pa tukaj še ogromno njihovih sorodnikov živih, tako da v drugem delu je verjetno zadeva za lokalce dosti bolj zanimiva kot pa prvi del. Ki ga je Zvonko Rus takole opisal. Mnogo je v njem zapisal tudi o malih ljudeh v mestu, ki res niso imeli priložnosti, da bi odločali o življenju v mestu, bili pa so dolžni plačevati davke, tudi davek v krvi. Toda tudi ti mali ljudje, z vsemi svojimi težavami in strpljenjem, so sestavni del metliške zgodovine in zato nisem mogel mimo njih. To pa je med drugim razlog, zakaj se je knjiga dotaknila številnih bralcev, ki preg nje ohranjajo spomin na znamenitega profesorja Zvonka Rusa. Selimo se na Lokve. Da je spomin na partizanskega komandanta Franca Rozmana Staneta še vedno živ, je tudi letos dokazala velika množica obiskovalcev na slovesnosti v začetku novembra. 7. novembra pred 78 leti je pri preizkušanju orožja tragično preminil legendarni komandant slovenskih partizanskih enot Franc Rozman Stane. Ob obletnici njegove smrti so na Lokvah pri Črnomlju na kraju tragičnega dogodka pripravili spominsko slovesnost. Zbrane je nagovoril črnomalski župan, ki je med drugim dejal, da je bil komandant Stane izjemna osebnost, heroj tedanjega in sedanjega. Časa. Še posebej je znal v svojem življenju živeti in ohranjati tradicionalne vrednote ter jih plemenititi z razvojem novih. Te vrednote se danes žal izgubljajo, a bi jih še kako potrebovali. Ravno zato imamo heroje iz preteklosti, takšne prireditve in spomenike, ki nas opominjajo in nam kažejo pot, vnazbujajo občudovanje in potrebo po tem, da poskušamo biti podobni herojem in nadgrajevati njihovo delo. Njegova karizma je izvirala iz osebnega vrednostnega sistema, skozi katerega je znal razumeti in upoštevati različne ideje in ljudi, ter jih enakopravno vključevati v tok zgodovine z jasnim ciljem. Zaradi tega in še drugih njegovih velikih stvari ga občudujemo in se zbiramo v njegov spomin. Še večkrat bi morali prisluhniti njegovim globjim notranjim sporočilom, da bi bila naša samostojnost bolj mirna in še bolj enotna. Vsi se imamo od njega kaj naučiti. Bil je velik borec za mir, je izpostavil slavnostni govornik. Njegovo zgodnje spoznanje, da se je za svobodo, pravico, socialno pravičnost in dostojanstvo človeka potrebno in vredno boriti, ga je pripeljalo v Španijo. Ni mogel vedeti, da bo izkušnje, ki jih je dobil kot borec v mednarodnih brigadah pri obrambi Španske republike, moral tako kmalo uporabiti pri obrambi svoje domovine. Postal je legenda, ki je svojim pogumom, tovarištvom in človečnostjo
navdihovala slovenske partizane, da so vzdržali tudi v najtežjih preizkušnjah vse do končne zmage. Vanjo je na častnem mestu zapisan tudi komandant Stane. Tudi on bi bil razočaran, s kolikšnimi vojnami in spopadi se človeštvo sooča danes, je dejal nekdani predsednik in se obregnil nad neenotnostjo Evropske unije ob ruski agresiji na Ukrajino. Vojne niso še nikoli rešile težav in tudi sedanje jih ne bo. V to vojno smo potegnjeni tudi mi. Razumljivo, da pomagamo tej napadeni državi pri njeni obrambi, tako kot to počnejo vse druge države v Evropski uniji. Pohvalna je ta enotnost, ker je redka, vendar so to v bistvu odločitve za vojno. Ne vidim pa enotnosti Evropske unije v naporih za mir, kajti slej ko prej bo potrebno sesti za pogajalsko mizo in se začeti pogovarjati, je dejal Kučan. V spomin in poklon priljubljenemu komandantu so številne delegacije položile cvetje in vence k spominskemu obeležju, na kraju tragičnega dogodka pa je tudi leto zvenela domoljubna partizanska pesem. Kaj ti? Kulturni program so še obogatili učenci osnovne šole Dragatuš, mešani pevski zbor Samospev Črnomelj in harmonikar Vlado Matković. Klub prijateljev Metliške Črnine je bil ustanovljen 15. marca 2004. Iz skromnih začetkov se je skozi leta razvijal in pridobival nove člane. Nedavno so se člani v prostorih Metliškega gradu sestali na že 17. redni skupščini. Klub prijateljev Metliške Črnine danes šteje več kot 700 članov. Ljubiteljev belokranjske žlahtne kapljice in tamkajšnjih kulinaričnih dobrot, ki jih v deželi belih brez resnično ne manjka. Začeli smo skromno, na prvi trgatvi smo bili štirje, se spominja ustanovitelj kluba Mirjan Kulovec. Dolgoletni prvi mož je v letu 2019 vodenje kluba predal sedanji predsednici Tatjani Malešič, direktorici kmetijske zadruge Metlika. Ponosen je, da je v 18 letih obstoja klub postal pomemben člen pri promoviranju belokranjskih vin in kulture uživanja žlahtne kapljice. Mislim, da je to en tak velik uspeh za Belo krajino kot za nas vse člane oziroma tisti, ki smo vse to zadevo vodili oziroma pripravljali. Od prvega dne v klubu sledijo osnovnemu poslanstvu. To je spoznavanje in predstavitvi belokranjskih vin, dežele kot take in njene kulinarike. Se pravi, je vse povezano v eno zgodbo. Se pravi, vino brez kulinarike ne gre in brez prave dežele ne gre in pravega ambijenta ne gre. Se pravi, to je poslanstvo belokluba, da smo vse to skupaj povezali v eno misel, in en naboj, ki je potem vsa ta leta to nekako promoviral skozi vse naše delo. Ki ga v zadnjih letih nadaljujejo mlajše, kar je tudi edino pravilno, še zaključi Kulovec. 17. redna letna skupščina kluba je bila dobro obiskana. Predsednica Tatjana Maležič je članstvo seznanila z izvedenimi aktivnostmi v obdobju 2020-2022. Zaradi epidemije koronavirusa je bila dejavnost kluba močno okrnjena. No, tu pa moram povedati, da pa vseh teh letih smo pa uspešno speljali trgatu, tako leta 19, 20, 21 in pa 22. Pri različnih vinarjih, tako da želimo si trgati seveda rdeča vina, ker smo klub prijateljev Metliške Črnine in tudi vsako leto potem donegujemo svoje vino, se pravi vino kluba prijateljev Metliške Črnine, načeloma je to vedno Metliška Črnina. Klub povezuje ljudi iz različnih področij, ki vsak na svoj način pripomorejo k promociji Bele krajine.
Se pravi, tako z gospodarstva, tako iz kulturne sfere, novinarske, politične, tako da tudi v našem klubu v tem trenutku beležimo 769 članov, ker danes se je tudi kraljica Metliške Črnine članila v naš klub. Mislim, da imamo lepo zaledje članov in 18 let zdržati uspešno in delati razvoj naprej, mislim, da je to vredno vseh pohval. Od prvega dne je član tudi eden najuspešnejših belokranjskih vinarjev, Jožef Prus, ki je za svoje vina, predvsem predikate, prijel najžlahtnejše nagrade na največjih svetovnih ocenjevanjih, da o priznanjih iz domačih ocenjevanj ne izgubljamo besed. Vsekako podpiram in bom še dokler bom lahko mogel, bom član kluba Metliške Črnine in vabim še druge, kajti to je ena taka prijetna zgodba, ni nekih stroškov, je pa kulturna, zanimiva, predavanja so o vinu, o pridelavi grozdja, o tolerantnih sortah in tako da sem ponosen. Dr. Julij Nemanic, starosta slovenske enologije in častni član kluba prijateljev Metliške Črnine, pa je ponosen na razvoj vinogradništva v Beli krajini in na vlogo, ki jo klub tudi pri tem odigral. Znova je prisotne navdušil z navdihujočim predavanjem o odpornih vinogradniških sortah. Člani so nekaj izbranih vin imeli priložnost tudi okušati. Prav po njegovi zaslugi je klub v sodelovanju z visoko šolo za upravljanje podeželja Grm Novo mesto realiziral izobraževalni projekt, s katerim sta Dolenjska in Bela krajina dobili nove vinske svetovalce, someljerje. In v Beli krajini imamo v tem trenutku na pobudo kluba prijateljev Metliške Črnine 48 someljejev, ki so someljeji ali prve stopnje, ali druge, ali pa obeh. In mislim, da s tem se tudi dviguje kultura pitja vina, poznavanje kulinarike in vina, ki pač idealno pašeta skupaj. Tako da tudi klub kot tak si želi izobraževati tako člane kluba prijateljev Metliške Črnine, kakor seveda tudi mlade in vse okrog sebe. Letošnje leto je bilo za vinogradniško dejavnost zelo zahtevno, a je kljub vsemu minilo dokaj normalno, vsaj kar se tiče količin grozja, še izpostavi Malešičeva. No, letošnje leto pa ni bilo zimske pozebe, žal smo bili pa deležni hude suše, tako da iz tega vidika je bilo nekoliko slabši pridelek in pa v času trgatve, ko nekako človek pričakuje, da bo lepa jesen, je bilo pa kar nekaj deževja, tako da bom rekel tak, količinsko smo zadovoljni. Smo zadovoljni, smo dobili, bi rekli, v klet iz lastnih vinogradov in odkupa take sorte, kot si jih želimo. Kvaliteta pa pokazala svoje, ker enologi pa imajo kar precej dela. O polnoletnosti kluba sta ustanovitelj Mirjan Kulovec in predsednica Tatjana Malešič v družbi aktualne kraljice Metliške Črnine Eve Štefanič podelila dve zahvali za medijsko spremljanje razvoja kluba v minulih letih. Prejeli sta jih Verica Marušič, nekdanja dolgoletna dopisnica vašega kanala iz Bele krajine in Mirjam Bezek Jakše, upokojena novinarka Dolenjskega lista. Kulturni spored so oblikovali člani tamburaškega orkestra Dobreč. Seveda so bile tudi v deželi belih brez volitve. Kot veste, v Črnomlju in Semiču na županskem stolčku ostajata dosedanja župan oziroma županja. V Metliki pa so se volivci odločili za spremembo. O volilnem utripu pa v enem od naslednjih obzornikov. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!